trajnostnost je eden od osnovnih stebrov našega poslovanja, naše poslovne strategije. In ta projekt je bil kot naročen za pač prakticiranje tega v našem podjetju. Namen je v bistvu, da dejansko udejanjamo strategijo, ki smo si jo zastavili. Tako da v tem pogledu smo res zagrabili za projekt, zato da smo začeli z ozaveščanjem zaposlenih. Trajnostna mobilnost je v našem podjetju že dalj časa pomembna tematika, sploh v luči sodelovanja z avtomobilsko industrijo. Hkrati se zavedamo tudi pomena prihoda na delovno mesto, da predstavlja en velik vir našega CO2 ogljičnega odtisa. S tem projektom smo omogočili velik napredek na tem področju. Ali imamo na eni strani avto ali pa s kolesom, da pride v službo. Mogoče celo pridejo na mest 3 ali pa 4 avtomobilov, se zdaj v službo pripeljajo z enim avtomobilom. In se pravi, spreminjanje te kulture je večje od samega projekta in to je tisto najbolj pozitivno, kar smo opazili pri tem projektu. Sodelovanje iz naše strani je izredno pomembno, zaradi tega, ker kot samo podjetje se tega ne bi lotili. Je preveč preprek, preveč neznan na tem področju. Skupaj bomo to veliko lažje izpeljali. Ostalim podjetjem, ki razmišljajo o trajnostni mobilnosti, bi predlagal, da se zadeve lotijo z malimi koraki. V tujini smo dobili nekaj primerov dobre prakse, povsod so nam povedali, da so začeli z malimi koraki, poslušali so svoje zaposlene, preverjali so dobre prakse, ki so že bile na voljo in prišli kar daleč. Tudi mi se zavedamo, da smo pač trenutno še v fazi prvih korakov, ki jih izvajamo, vidimo pa, da gremo v pravo smer. Projekt Rada 2.1 je bil za nas eden izmed projektov trajnostne mobilnosti, na katerem smo pokazali, kaj si želimo v prihodnosti. Naša vizija je dosti jasna, ampak kako pride do nje, je pa precej zahtevno, ker zahteva premik v infrastrukturi, pa še mogoče težje premik v glavah. Ampak s podbudo norveškega mehanizma in z številnimi partnerji vključenimi v projekt, nam je vsaj v nekem delu, v eni omejeni industrijski coni, to več kot uspelo. Ja, dejstvo je, da je vpeljava trajnostne mobilnosti tu proces. To je kar zahteven proces, predvsem pa rab podporo vodstva. Kaj si mi želimo, je to, da bi mogoče te ukrepi, ki smo jih mi skozi projekt upeljevali, postali del nekih sistemskih ukrepov, ki bi jih financirala država in s tem tudi spodbujala podjetja in zaposlene, da prihajajo na delo trajnostno. Ja, projekt Rata 2.1 je bil pilotni projekt na slovenskem območju. Mi smo prvi, ki smo se dotaknili upravljanjem trajnostne mobilnosti znotraj industrijskih con. Smo želeli s pilotnim projektom pokazati, da se da, da če sodelujemo skupaj, če pritegnemo tako občino kot podjetja, kot inštitucije, se lahko povežemo, pomagamo en drugemu, sodelujemo z znanjem, ki ga že imamo, najdemo nove rešitve za izzive in tako dosežemo res lepe rezultate. Naša generacija za nami nam bodo nadvse hvaležne, če bomo delali manjši ogljični odtis v naravi.